A, to ste vi? Ne, to nisam jaz, ampak moj brat Dvojček. Imam priporočeno pismo za vašo ženo. Gospa Sagadin, imam priporočeno pismo za vas. O, kak ste dobri. Prosim, če bi si lahko podpisal. Hvala. Bom jaz podpisal. Danes vam neverjetno vse lepo predstavljam. Dajte to. Ja, na svidanje, gospa Sagadin. Ja, na svidanje. Ja, ja, ja. Kaj te ti imaš z njim? Kak kaj? Joj, kako ste dobri! Ja, pa dobro, no malo se igram z njim, kaj zdaj? Z mano se ne igraj, pa marš v spalnico. Čakaj, da najprej to prečitam. Čakaj, Beno, nekaj, no. Ne, daj mi mir, prosim. Spoštovana kolegica, glede na vaše izjemne uspehe pri prodaji našega blaga, smo se odločili, da vam zahvalo za vaš trud ponudimo Beno, možnost izkoristiti vikend v ekskluzivnem hotelu na Rogli. Vabilo velja za dve osebi! To bo koži. Pa to, to je ta vikend! Ja, Vuce, cel vikend na Pohorju in to za stol. končno malo romantika. Tu se zaradi teh tankih stez boh ne moreva prav sprostiti. Slušaj, skoči do Ivota, pa mu reči, če bi rože zaliva, pa da bi tak malo popazil na vse stvari. Kom zdaj greš? Grem si kupit kako seksi perila za vikend. Kaj pa jaz? Pa dobro, se bom tebi tudi kaj kupila, se poznam to številko. Baba. To prvi je zjutraj, ki te zbudi, ko bi še spal, se glasno smeti. Spozno po noči ti spate pusti, v posteli svoji telo badi za tri. To na dopustu za pošto skrbi, ti rože zaliva prebarska stvari. Če ga vrnil, koga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav, začajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti fin. Ko si težava, da si pravi ti. Lepo je biti sosed, to sploh ni gre. Reci, mama. Mama, mama. Zvoni. Kaj te delaš? Mogoče pa ne sliši. Morala bi ponoviti, kar ji rečem, pa ne ponavlja. Jo, ko si ti kaj pil? Mali bog, da ni stretega bil to. Papi ga mu ne dela. Ja, dobro, no. Ivo, poslušaj malo. Pomembno je. Ja. Čez vikend se nekam gre. Kam le? Ja, kam? Na Pohorje! To bi bilo dobro, zelo. Ja. Poslušaj, dobro bi bilo, ko nas ne bo, da bi kdo malo prezračil, pa rože zaril, pa to. Vse veš, kaj mislim, ne? Bom jaz poskrbel za to. Poslušaj, koliko zvezdic pa ima ta hotel? Kakšne zvezdice? Pa to je ja, oles ekskluziv hotel. Za kdaj pa je predviden odhod? V petek jutraj, zgodaj, ob 6. Ob 6. Dobro. Adio. Adio, zdravo. Tak, Beno. Zdaj pa bo. Zvoni. Silvika, samo poslušaj. Ja. Gremo na Pohorje. Ja. Čez vikend.
Beno, pa Žuža, pa no, ja. Daj pokupi vse, kar je treba, pa pridi takoj domov. Jaz moram še do Vanese. Zakaj le? Je bo pa rože zalivala. Ja. No. Potem? Vanesa. Adio. Čau, Ivi. Ti, ja, Vanesa. Nikakor ne motiš, izvoli, si dobrodošla zelo. Kako si to povedal? Imam pa eno veliko prošnjo zate. Kaj te muči, Ivi? Dvanajstnik, zelo. Ja, ampak to zdaj ni pomembno. Ja. Čez vikend bo stanovanje prazno. In jaz sem potreben tvoje. Bi mi priskočila na pomoč. Absolutno, jaz sploh nisem vedela, da si ti tako direkten. Ja. Kdaj naj pridem? Ne, vseeno. Ti dam ključe, pa od Benota tudi. Tudi k njemu moram iti? Ja. Ja, zakaj ne? Saj tam tudi ne bo nikogar doma. Ivi, nobenih prič, a? Ja. Dobro si si to ti zamislil. Ja. To bo pestro, Ivi. Umirite se, Vanessa. Pa sej res, sej se bova za vikend vse zmenila. Uh-huh. Imam občutek, da si ti seksualni manijak. In mene občutek ne vara, Ivi. Ja, ti si vse bolj pokupila. Novi kufer, moli štedilnik, trenirke za večerjo, iste bomo. Ja, pa še tvoja najljubša konzervo Ritčet. Silvika, Silvika, ja, se gremo v hotel, veš, je alles inkluziv. Se inskluziv. Kaj pa, če ne boš maral hrana? Kaj boš hodil gor pa dol po soba ko Atila? Ne moreva hoditi v hotel z zvezdicami s kuhalnikom na dve plošči. Bo v kufrine bo videl nikdo. Pa še v soba bom kuhala. Kaj, nič ne boš kuhala, v sobi so požarni senzori prisotni. Ti majster, D.O.O. Ti odmontiral senzor, jaz kuhala. Ja, ja. Ne, nič ne bom jaz montiral pa razmontiraval. Na pohorje se gre relaksirat, ne pa delat. To ti povem. Kuhalnik prilodit, čet, pa trenirke, to vse ostane doma. Pa amen. Pa Vanesi, daj rezervne ključe od stanovanja. Zakaj? Zakaj le? Zato, da bo prezračila stanovanje pa zalila rože. Kam gre? V nabavo. Silvi, ti že parkiraš? Igen, parkiram. Ki je uči? Ivan, on je Ivan. Ma dobro, kaj si tako skos nerazpoložena? Neki ima zame. Igen. Silči, ti veš, da bom jaz... Pa kaj ti misliš, da jaz ne pogovarjam z mojo mož? To jaz sem... Ti vse veš? Mislim, vse? Vse, Igan. Pa te ne moti, da bom jaz tu za vikend? Vanessa. Ivan odločil, Ivan odločil. Dobro, če ti tako praviš. Zrihtaj lepo. Ma ne, zato se ti ni treba sploh sekirati. Vse bo poskrbljeno. Čau, Silvči. Vanessa, kaj pa ti? Nič, Silvči odhaja za vikend. Do? Silvči. Silvika? Ja. Res? Nisi mi povedala, da imate tako moderen odnos z Benotom, titi. Kaj? Nič.
Letim, veš, se mi mudi. Dio! Dio! Zdravo, Silvči. Ne me še ti s tem imenom. Vanessa Mižre Živec. Kam pa greš? Imate nastop s folklorom? Kakšna folkloro? Na Pohorje gremo. Na Pohorje? Res? Pa ne na Roglo. Ja, ja mi zdi se, ja. Ja. Hotel Oles Exclusiv. Zelo nobel se veseli. Poglej, zapravila 100 evrov. Se ti zdi prava? Ne, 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 super, je super, to boš ziher vse rabila. Poslušaj, kdaj pa ta vikend? Žožika, Žožika, gremo skupaj. Ja. Ti, jaz, Ivanček, ja, Beno. Ja. Okej, šibam. Okay. Ja. Adio, Silvika. Servus. Beno! Imam občutek. Ja, moj mali jazbec. Poslušaj, kaj točno si ti rekel Ivotu, ko si ga prosil, da bi nam rože zalival? Da se čez vikend nekam gre, pa da bi bilo fajn, da... Čakaj malo, kaj si rekel, da se čez vikend nekam gre, ali jaz in Žuža čez vikend nekam greva? Bena? Ja pa ne vem, no, pa kaj ni vse eno? Ne, ni vse eno, ker ko si rekel, da se za vikend nekam gre, je Silvika šla pa 100 evrov zapravila. 100 evrov je zapravila? Imam občutek. Seksualni manijak. Komo to veze z nojnim vikendom? Kak ne razumeš, no? Ona dva mislita, da gremo skupaj. Na Roglo? Na Roglo, all inclusive. Ne, no. Ivo mi je obljubil, da bo zrihtal, da bo vse preluftano, pa da bodo vse tvoje rože zalite, pa da bo vse... Zgleda, to... da je prišlo do malega nesporazuma, ne? Pa dobro, Žuža, ne delaj panike, no. Pa tak sem se veselila, razumeš? Mi dva sama na vikendu na Pohorju. Ja no, saj prav imaš. Take stvari se direktno v ksiht povejo. Ti si pa lih pravi tip za to, ja? Kdaj si nazaj nekako srno vstrelil? Kako srno? Ja pa ti veš, da jaz srn ne streljam. No dobro, to oči, kako z avtom ruknem, to je nekaj drugega. In zakaj jih ne strelaš, Zakaj? Ko jim pogledam v tiste mile oči, ne morem pritisniti na petelina. Pol pa idi pogledat, kakaj oči ima Silvika. Nazadnje je bila tak vzhičena na svoji poroki. Ja. A? Kaj pravita? Ja, fino, fino. Ja? Ja, pa z Vaneso je vse dogovorjeno. Z Vaneso? O, Jezus, kaj Vanesa gre tudi? Vanesa ne sme z nami. Mi smo ekipa. Ja, Ivo, glej. Tisto, ko se gre na Roglo, ne? Na Pohorje. Ja. Tisto gremo samo mi. Ja, samo mi. Ne, mislim, samo mi dva. Samo mi dva? Ja, kaj pa Silvika in Žuža? Ne, glej, Ivo, tisti kupon, ko je Žuža dobila, ne, tisti je samo za dve osebi, saj veš, kaj mislim, ne? Ja, je samo za dve osebi. Tvo... Zdaj razumem. Ja se zavedam, da bo potrebno doplačilo. Ja, sem tudi razmišljal o tem, ja, koliko pa bo to stalo. Glej, Ivo, ne razumemo se. Midva z Benotom bi rada šla sama. Ja. Brez Silvike in mene. Ja. Razumem. Zelo. Vidva hočeta, a ne? Ja. Nama prepovedati bivanje v istem hotelu.
Daj, prepovedati vama glih ne moreva, ne? Samo... Pa se vi vas i tudi lahko naredite lep vikend, no? Vikend brez napornih sosedov. Ja. Vam bo pasalo. Brez napornih sosedov, ja. Pa dobro, no, Ivo, razumi, da sva htela imeti romantičen vikend, no? Ja, romantikuš, ja se upam, da vama ne bo dolg čas na kakšnem sprehodu okoli bazena. Kaj bi zarad s tem rekel? Jaz nič. Samo da vama ni dolg čas, ko sta vsak večer pred televizorjem pri nama doma, da njemu ni dolg čas, ko ga vsak večer zbujam, ko pred televizorjem zaspim in tak gledamo samo to, kar vidva hočeta. Kako samo, kar midva hočeva? Veš, zakaj vsak dan zaspim pred televizorjem? Ker tvoja Silvika točno ob 9 vedno preklopi na tisti njeni mađarski kanal. Veš kaj, Beno, včeraj smo vsi gledali Schwarzenbergerja. Ja, seveda. In edino, kar sem razumel, je bilo Osta la vista, baby. Ni olja, pa ni moke, pa ni krompirja. Ja, ves čas si nekaj izposojata. Če bi zdaj vse stvari skupaj seštel, bi dobil suma sumarum, no, 500 evrov. 500 evrov? Veš kaj, Ivo, evo, tu imaš svojih 500 evrov, da boš tiho. Tole je 20. Ja, pa dobro, no, zdaj nimam več. Lahko pa jutri skočim na bankomat, pa ti jih 500 vrnem, pa da me ne boš več gnjavo. Ne maram tvojega denarja. Midva s Silviko kar dava iz srca. Ej, jaz sem z vama dvema končala. Midva nikoli več ne prideva k vam, razumeš? Žuž, saj tudi nikoli več ne bosta povabljena. Hasta la vista, sosed. Silvika. Veš, nimam dobre novice. Slabša novica kot je ta, ki jo mom jaz sploh ne mre biti. Kako slabše? Vračam se k mama v noč kanižo. Zakaj le? Zakaj le? Kaj je to? Papiga. Ja, no, mi jo je prinesel mali Bogdan iz tretjega nadstropja v popravilo. Zanimivo, da ima mali Bogdan isti glas kot Vaneso. Ja, kaj morem, no, Vanesa je nekaj probavala, pa je posnela to neumnost, zdaj kar naprej ponavlja. Silvika, kišljan lanjo. No, pomiri se, no, pridi k meni, no. Saj veš, da te ljubim. No. Ivan, jaz ti rečem. Ka? Jaz bom ta baba razkuhala v paprikoš. Ej, ja. Silvika, veš, je prišlo do... Nesporazum, ali na pohorje gresta samo Žuža pa Beno? Oh, razumem. Razumeš? Ja. Bom jutri odparkiralo. Ja. Zvoni. Halo? Vaneso, kaj hoče? Zivan! Kar pride se. Jo, jaz rada slišala, kaj ona rada z Ivan imela. Ja? Kaj ima ona z Vaneso? Ja, kaj le? Najbrž je hotela vedeti, kdaj greva. Ivo, ne izzivoj. Ona te gleda. Ona te požira z okami. Že odkar smo se presolili. Preselila. Kaj se obeža na vsako besedo? Lepo je biti sosed.
Joni. Kako motiva? Ne, motita. Da si ne upata naprej, pri nas so vrata vedno odprta. Olyan falánkos, minden fazékba, minden lábasba belegyújtva az orrát. Asszony megelégelte a macska kajtárságát, fogta a sepűcs, azt mondta neki. Mit akarod a házamból? Fel is út, le is út. No, bom jaz to prestavil naprej. Ne, Ivan, moj ljubi program. Ne, pusti, jaz to tudi rad gledam. Szépen oda settenkedik, és elkezd a róka farkával játszani. Megijed a róka. Ja, tovább, nekaj on. Midva z Zsuzsó sva mal razmišljala, pa sva pa mislila, da bi... Da bi midva bila pač, ne, zelo vesela, če bi vidva šla z nama v All Inclusive za vikend. Ja. Ne, kako vidva hočeta romantiku š vikend, ne, midva. Dobro, no, midva, čuj, midva si lahko narediva romantični večer kadarkoli, ne? Ja, to je, ja. Ja, ne. Žuža, ti si dobila to kot nagrado. Pa daj, Ivo, no, ne zajebavaj. Tu imata številko od hotela, pa si rezervirata sobo. Zakaj nas posiliš, Ben? Siliš. Zdaj ni važno. Mogoče sploh nočemo z vami. A jo? Zakaj si si pa pol kupila kufer za 100 evrov? Ker smo dobri sosedi. Sem se hotla žrtvovati. Kaj žrtvovati? Kaj to pomeni? Da ko gremo mi skupaj na dopust, se vidva žrtvujeta? No, kaj to pomeni? Res je, da se vidva ne znata tako žrtvovati kot midva. Igan. Kaj? Najno posedanje tu pri vama je pa kaj misliš, kaj? Kaj misliš? Čakaj, samo malo. Ivan je rekel, da sva midva non-stop tu. Pa ti veš, koliko krat sva midva, ali sva utrujena, ali imava kako delo, pa vse pustiva, pa prideva, ker sta vidva tak rekla. In se žrtvujeva, to je žrtvovanje. Ja, žrtvujeva, pa še kak žrtvujeva. Silvikino potico pojest, pa se zdrave smejat, misliš, da je to samo tak? Zdaj si šel pa predaleč zelo. Nič nisem šel predaleč zelo. Včerašnja kremšnita, veš, kam je naredila? Veš, koliko krat si mogel iti? Ne? Res je. Ta kremšnita, recept už od moja, nad mama. Ojo? Igen. Jo bom srečal se ji bom iz srca zahvalo. Je umrla pred 3 leti. Jo, od kremšnite? Ne izivaj! Ti bom zrihtala srečanje. Kaj ti groziš? V nebes. Kaj ti groziš? E groziti. Ajo. Kaj se veš, da ne govori dobro slovensko, pač ne razume. Aha. Ko je treba ji pa super gre, ja. Še boljše govori kot ti včasih. Kaj? No, zdaj razumem, zakaj imaš ti mene za popolnega debila. Čaki, pa noben ni rekel, da si debil, budala, pogovarjamo se, kdo se več žrtvuje. No, pa se pogovarjamo. No, koliko krat se mogo jesti tvoj pa? Enkrat, povedi. Ja, tako pride, zvoni. Olej, kdo je prišel, naš mali Bogdan?
Naj se zivo, mi popraviš to želvo. Pokvarjena je. Želvico? Ja pa je živa, jaz nisem veterinar. Pokvarjena je. Ja, kaj si pa delal z njo? Ja, si vozil formulo, ja pa daj spravijo v bokse. Seveda prišel si po papigo, je že popravljena zel. Imam občutek, da si ti seksualni manijak. Seksualni manijak. Super, nesem to mami, ona rada seksa. Ivon. Kaj je? Tjara ideš. Poglej, Žuža ni dobro pročitala vabilo. Do konca. Ema, že je bila prošetna firma, presja, to se je bila teorija vce. To ti zdaj. O! Servus. Beno, preberi, kaj piše tukaj pod črto z malimi črkami na tem vabilu. Vaše bivanje plača naša firma v primeru, da se druga oseba udeleži tečaja za nove prodajalce v višini 200 evrov. Ha, Žuža? Jaz ne grem. No, evo, pa smo rešili situacijo. Ja. Kaj, če bi prebrali do konca, potem se ne bi bilo treba skregati. Ja. 360 evrov. Kako? To je denar za vse stvari, ki si jih ti tak požrtvovalno kupo od mene. To je Žuža, no. Ne. Žuža, se jih bomo že porabili, zakaj? No, igen. Če pride Vanesa še kdaj k meni, bom uporabila tisti super ostri nož. Ja, in ne bova vaju več klicarila. Lahko prideta k nama na obisk, kadarkoli želita. Ja, igen. Pa jaz ne bom več vas vabila na svoj poprikaš. Ne, se je v redu. Mislim, da je vse skupaj 840 evrov. No, če ne računamo popravil v temle stanovanju, ki jih je opravilo podjetje Mojster D.O.O. za stonj. Ja, šala helsinška. Ja, šalo se je. Dobro, dobro, pol se pa tak zmenimo. Zdaj naprej vsakič, ko prideva k vam, zraven preneseva svojo hrano, velja? Ja, kakor vama, drago. Jo, servus. Okay, adio, ja. Adio. Adio. Lahko noč. Ja, lahko noč, pa. Pa, adio. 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 No, vidiš, pa smo rešili situacijo. Aj, Žuža, ti vedno delaš tako paniko. Kako paniko? Kaj pa moje novo spodnje perilo, kje vam zdaj to sprobala, ha? Ja, no, dobro, si bova že kaj zmislila, no. Silvika. Igan. Žužika. Kaj je, mucek? Sem se že tako veselil vikenda. Oh, ja, jaz tudi. Kaj, če bi midva vseeno nekam za vikend šla? Ej, to bi bilo super. Samo kam? Kaj, ko bi midva vseen kam šla? Glede na to, da si že vse nakupila. No, jaki špijok. Ampak kam? Kaj ni Ivo enkrat omenil enega super lovskega penziona? Ja. Kako se mu reče? Čakaj. Kaj, ko bi šla v najin penzion? Hrast v Loganski dolini. Samo Ivo tu, niti mu. Niti. Ampak Beno pa Žuža ne sme to zvedeti. Ne bojim biti to zvedeti.